Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Na televiziji Ideja nadaljujemo s pogovori, ki smo jih poimenovali Pomurje izbira, kjer se pogovarjamo s kandidati za poslance pred državnozborskimi volitvami, ki bodo čez dobra 2 tedna. V naši družbi lepo pozdravljam Mateja Graha iz Gibanja Svoboda. Zdravo. In Andreja Mešiča iz Slovenske demokratske stranke. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Oba sta se s politiko začeli ukvarjati že v mladosti. Oba sta mestna svetnika, oba trenutno člana 2 največjih strank v slovenskem političnem prostoru. Kar nekaj skupnih točk torej imata. Zato za začetek morda isto vprašanje za oba dva. Kaj je bil pravzaprav trenutek ali pa izkušnja, zaradi katere ste se odločili, da želite vstopiti v politiko? Gospod Grah. Najprej najlepša hvala še enkrat za vabilo. Stopil sem v lokalno politiko pred slabimi 10 leti, ampak to ne pomeni, da sem se začel ukvarjati s politiko v tistem času. Namreč vendarle sem bil tudi študent politologije, najprej v Ljubljani, potem tudi v tujini. In vedno me je privlačila, pritegnila, predvsem pa me je vedno zanimalo razmerje, kako lahko politika soustvarja okolje, predvsem pa domače. Ne glede na to, da sem veliko časa tudi preživel izven Prekmurja, sem se vedno rad vračal. Kar je pa še pomembneje, kjerkoli sem bil, sem vedno stremel k temu, da sem bil močan glas Prekmurja. In ne glede na to, da večino časa preživim tudi službeno v Ljubljani, sem leta 2022 kandidiral za mestnega svetnika in verjamem, da je to tudi tisto, kar je dolžnost vseh nas, ki odidemo iz domačega okolja. Gospod Mešič, tudi vi ste se torej že ko ste bili stari okoli 20 let ali pa še kakšno leto manj pridružili stranki Slovenska demokratska stranka. Kaj vas je takrat motiviralo? Zakaj ste menili, da lahko na tak način karkoli dosežete? V tistem obdobju, ko sem bil še mlajši, tudi mi v stranki imamo tako, da imamo tudi največje članstvo strankarsko v Sloveniji. Tudi sedaj nagovarjamo mlade, da se pridružijo stranki. Tako je mene nagovoril Miran Đorek, saj lahko povem, tudi takrat predsednik nekoč v soboškega odbora. In sem prestal, vedno se mi je zdelo, da sem hotel biti nekako družben koristen. In se mi je zdelo to mogoče dobra motivacija, ker izhajam tudi iz obrtniške družine, gospodarske pa tako nekako skozi ta leta lahko lepo primerjam javni sektor, podjetniški sektor in je dosti izzivov z obeh strani, tako da nekako zdaj čez čas je pa to več ni postal niti mogoče nekoč malo hobi pa zanimanje, zdaj pa je to postala resna zadeva, ker sem tudi saj predsednik odbora pa predsednik regije. Kako je prišlo do odločitve, da se tokrat podate na državnozborske volitve? Kar nekaj časa ste sicer mestni svetnik, bili ste tudi kandidat za župana? 16 let sem mestni svetnik, kandidat za župana na zadnjih lokalnih volitvah. Nekako je zdaj, glede na rezultat, ki je bil, moram povedati, dober, zdaj prišlo do momenta, da tudi moram, oziroma je bila želja kandidiran z neko dodano vrednostjo, pa neko politično zgodbo, ki sem jo skozi vsa ta leta gradil, da kandidiram za državnozborske volitve. Gospod Grah, kako je pri vas prišlo do te odločitve, da se pa podate v boj za poslanca? Tako kot drugje v življenju je tudi v politiki zelo pomembno, da počasi in naravno rasti imamo karierne poti. Čeprav sem še vedno predstavnik mlajše generacije, pa kot ste že omenili, sem 2-krat že kandidiral za lokalne volitve. V letu 2024 sem kandidiral za evropskega poslanca in tako kot je gospod Mešič povedal, da je dosegel dober rezultat na lokalnih volitvah, sem jaz začutil to energijo in močno podporo lokalnega okolja ravno na evropskih volitvah. Zmanjkalo je zelo malo, da bi imeli prvič v zgodovini predstavnika v Evropskem parlamentu in posledično sem se počutil tudi odgovornega, ne da kandidiram kjerkoli drugje po Sloveniji, kljub temu, da sem generalni sekretar in kljub temu, da sem imel močno besedo pri tem, kakšna bo lista in kako bo izgledala, je edino primerno in odgovorno od mene, da še naprej zavzeto zastopam, peljem projekte v Prekmurje in pa sem močan glas v Ljubljani. Pojdimo zdaj k konkretnim temam in vedno mer na vsakih volitvah je pomembna tema gospodarstvo.
tudi kar se Pomurja tiče, tudi v nacionalnem merilu. Če se osredotočimo na Pomurje, tukaj je gospodarstvo v zadnjih desetletjih doživelo kar nekaj sprememb. Se pravi, nekdaj veliki močni sistemi, ki so na to propadli, potem manjša razvojna podjetja, tudi obrtništvo seveda, odliv delovne sile v Avstrijo, zdaj pa se znova pojavljajo nekako okrepljeni večji sistemi, kot je recimo širitev Leka v Lendavi. Gospod Mešič, najprej vprašanje za vas tudi kot obrtnik, podjetnik, kako ste doživljali v zadnjem obdobju razne odločitve vlade, ki so pri posameznih gospodarskih združenjih naletela na negativni odziv, od božičnice do dviga minimalne plače, predvsem je bilo očitati marsikdaj, da se te odločitve sprejemajo na zelo hitro. Kako ste spremljali to dogajanje v času zadnje vlade? Če se pač vrnemo zdaj na te tako zvane bombončke, kot jaz imenujem, so bili sigurno prenagljeni. Ne? Niso se nič kaj odzivali na gospodarstvo samo, predvsem so se odzivali na lastno politično zgodbo. Jaz ne pravim, da je božičnica slaba, pa da so nekatere stvari, pa sedaj dvig minimalne plače, slabe ukrepe. Ampak predvsem moramo vedeti, da gospodarstvo mora dobiti stabilno okolje, v katerem lahko raste normalno, ker neki gospodarski subjekt, ki pride v pokrajino, seveda gleda, kakšna je situacija v pokrajini, kakšna je situacija, sploh tisti, ki pride od zunaj, ampak tisti, ki se odloča tudi obrtnik na samem poziciji domačega kraja, gleda dolgoročno, da bo to delal. Nihče ne pride v gospodarstvo, danes bom delal, za drugi mesec pa ne bom. Taka ideologija ni pri obrtnikih, podjetjih in tako naprej. Vsi gledajo dolgoročno, hočejo delati svoj posel, biznis ali kakorkoli že imenujemo, in te gledajo, da bodo to delali tudi, bodo prenašali svoj posel po generacijah, ne samo do svoje penzije. In če je nestabilno, tako davčno in tako zvihrano gospodarsko okolje, potem ni enostavno. Gospod Grah, kako vi gledate na to, torej tudi na to omembo domnevnih bombončkov? Ko z mladimi očmi gledam ne samo na področje gospodarstva, ampak tudi druga področja, hitro ugotovim, da za stabilno okolje je jasna strategija. V tej državi, še enkrat, čeprav sem mlad, je nikoli ni bilo. Nikoli se ni strateško ukvarjalo z določenimi projekti ali pa tudi z umeščanjem politik, ki jih želimo peljati kot država. In če govorimo o stabilnem okolju, je potrebno poudariti, da je trenutno v zgodovini najbolj stabilno gospodarsko okolje. To govorijo same številke. Ne nazadnje sami ste omenili. Rekordna največja investicija v Pomurje, Sandoza, 600 milijonov evrov. Potem ne smemo pozabiti investicijo Kartagoja. Ne smemo pozabiti investicijo, ki smo jo prejšnji teden odprli v Šentilju, Paloma. Torej, tudi bonitetne ocene, ki so danes zunanje institucije, tuje institucije, ki govorijo o najvišji bonitetni ocene za Slovenijo. Naloga nas, države, pa je, da ustvarimo pogoje za življenje in schematsko postavimo vsa pravila igre. Če so investicije v gospodarstvo, še ne pomeni, da bodo mladi prihajali v to okolje. Zato sem vesel, da kljub temu, da v tem mandatu nisem opravljal funkcijo poslanca, sem pri marsikaterem projektu pa želel strateško nastavljati zadeve za naslednji mandat. Ena izmed takih zadev, da bom zelo konkreten, Sandoz investicija, posledično rabimo mlade kadre. Zato bo z naslednjim šolskim letom v gimnaziji Murska Sobota prvič v zgodovini farmacevtski tehnik. Potem smo ustvarili, oziroma bo zdaj investicija končana, prvič v zgodovini bo telovadnica pri srednji zdravstveni šoli. O mladih pa o tem bomo še govorili, če ostanemo pri gospodarstvu. Investicije so temelj in potem država na teh temeljih mora graditi po shemi navzdol. Gospod Mešič, kako odgovarjate na to tudi konkretno, recimo, kar se tiče investicije v Leku v Lendavi, kako bi naj po vašem mnenju lahko imela regija, tudi širša regija, čim več od tega, da se Lek širi? Sandoz je že kar nekaj časa prisoten v lendavskem okolišu, oziroma Lek, ne? Ampak nekako sta to sorodni firme. Ja, tuja investicija, ni pa državna investicija. So seveda bili nekšni parametri, ki so se odločali o tem, ne? Ko sem bil na enem, ker tudi bil ta direktor na obrtniški zadevi, potem je tudi povedal, na kakšen način so
stvari se odločali in prezentirali. Moram povedati tudi Odranci, kjer je Kartago. Moram vedeti, lahko bi tudi Murski Soboti, ampak če gledamo malo tudi okolje, pa bojimo malo politični, če je za državno-zborske soočenje, da so tam nekšna okolja, ki so trenutno bolj desna. Tudi župani so bolj desni v teh okoljih, kjer so te velike investicije. Tako da mogoče so zaznali, da je tam mogoče boljše okolje, kot pa bi Murski Soboti kaj dela. Kartago bi tudi lahko Mursko Soboti, pa ni. Če smem samo en komentar, se strinjam, lahko bi Murski Soboti ali kjerkoli druge v regiji in s tem bi razvijali tudi našo občino. Ampak če ostane znotraj regije, moramo dihati kot eno. Je pa res, da še enkrat poudarim, tuji investitorji se ne odločajo za investicije v primeru, da ni stabilno gospodarsko okolje. Zato govorimo o teh investicijah. Res je, z minimalno plačo smo dvignili prvič nad prag revščine minimalno plačo, da si vsak lahko privošči. V drugem mandatu imamo pa ključno nalogo. Vlagati moramo oziroma razviti moramo sheme pomoč podjetjem malim in srednjem, zato da bodo lahko razvijala delovna mesta z visoko dodano vrednostjo. Samo tako bomo kot država lahko napredovali. Pa obstaja kakšna nevarnost, ko bo regija odvisna od nekih takih večjih sistemov, od večjih investicij? Zgolj nekaj let nazaj smo gledali podobno zgodbo tudi v okolici Maribora, tudi z državno pomočjo zgrajena tovarne Magne, ki danes sameva. Kakšno so zagotovila, da se to v primeru Lendave ne bo zgodilo? Zagotovo obstaja ta nevarnost v primeru, da ne bo primerna politika z državne ravni. Politika, ki ne bo ustvarjala pogojev in to, kar govorim, da bo po shemi šlo enostavno razvijanje. Torej, kje bomo dobili kadre, kako jih bomo razvijali, kako bomo zagotovili stanovanja in s tem bomo skrbeli tudi za demografijo znotraj regije. Magma je en tak nesrečen primer, res je, ki je pa zelo pomembno razliko napram Sandoza. V Magni so bili delavci, ki niso z visoko dodano vrednostjo. V Sandozu so delovna mesta, ki dodajajo dodano vrednost sami regiji in samemu razvoju te regije. Gospod Mešič, če se dotaknemo od teh večjih sistemov, od večjih gospodarskih družb do manjših obrtnikov, manjših podjetij, kje tu vidite, da bi lahko država še bolj podpirala to dejavnost in razvoj kvalitetnih delovnih mest v takšnih podjetjih? To je močni konglomerat, Sandoz pa Lek. Vse ne moremo gledati skozi samo te močne sisteme, ki so v bistvu svetovno znani in ki imajo visoko dodano vrednost in tako naprej. Moramo se tudi vrniti, kot ste rekli, sedaj na malega obrtnika, na malega podjetnika, na podjetja, ki štejejo, ne vem, do 10, 15, 20 zaposlenih ali pa mogoče taki, ki so samozaposleni. Tem država glih ni bila dobra mati zadnje 3,5-4 leta. Na kaj konkretno menite? Pa na te vse zadeve, ki smo prej omenjali že v prejšnji točki, ko ste spraševali. Pa še bi se dalo na strevo, še pa te rapidne 1% tam, pa 2% tam, naprimer za dolgotrajno oskrbo, pa ne vem več, kaj je vse bilo izmišljenega. Vsaki mesec si samo lahko pričakoval, kaj bomo dvignili, kaj bo spet, kaj lahko pričakujemo. Resno, takšen je bil eden feeling na splošno nepravi. Gospod Grah, kakšen konkreten ukrep za pomoč tem malim podjetjem, tudi samozaposlenim? Meni je žal, da se ne pogovarjamo o konkretnih številkah, kaj ta 1% za dolgotrajno oskrbo pomeni. To pomeni navadnemu človeku, ki ima oskrbovanca v domu za ostarele, tudi do 700 evrov nižjo položnico na koncu meseca. In to ljudje sami pridejo in povedo. Ne samo to, da je izvrstna oskrba, tu se moramo zahvaliti delavcem domi starejših, ampak to so konkretne številke, ki na koncu ostanejo v žepu vsakega slehernega državljana, ki ima oskrbovanca v domu za ostarele. Kot sem prej povedal, ključno za majhna in srednja podjetja bo, da bo država pristopila in pomagala z razvojnimi shemami, ki bodo omogočile pogoje, da bodo investicije lahko peljali v to smer, da bodo dodana vrednost na delovnih mestih. Če bomo to zagotovili, bo tudi BDP države rasel in potem je tudi strateški cilj, ki smo si ga zastavili v gibanju Svoboda do 2035, lahko da bo 100 000 evrov dodane vrednosti na prebivalca. Lahko samo pripomnim. Vse je to v redu, da bo nekšče manj plačeval, oziroma to še nimate urejeno, maksimalno morate povedati, ne vem, kaj ste pa na zaposlenih naredili. Kaj je meni velja, če bom 200, karikiram, 200 evrov manj plačeval, 300 za očeta ali za mater, pa kdokoli bi v DSO-ju, če potem ti zaposleni ne bodo mogli tega starejšega urediti in pripraviti in za njega skrbeti, kot je potrebno.
To je bolj vprašanje kot pa vse drugo. In ta zadeva je bila urejena, vse nazaj, ampak vi ste vzeli ta procent 2 pač od nekih podjetnikov, SP-ov, plačujejo 2%, nekateri tudi upokojencem se vzeli 1%. In mi se enostavno s tako politiko ne strinjamo. Mi bomo upokojencem takoj, ko pridemo na vlado, ta procent dali nazaj, ki ste ga vi vzeli. Mislim, da ne pretiče, da se vzame še upokojencev. Ti so v bistvu najbližje, ki bodo šli v DSO oziroma v oskrbo, ali pa najlepše je pa, če lahko si domači oskrbe, to je pa sigurno. Ne? Morda kratek komentar, pa potem zelo kratek, ker govorimo zelo pavšalno o procentih. Upokojencem smo v tem mandatu dvignili za več kot 200 evrov pokojnine. Pokojnina bo znašala z naslednjim mesecem minimalna 824 evrov. V vašem mandatu je štela 600 evrov. Govorimo o tem, da so dejansko položnice v domi za ostarele do 700 evrov nižje. In kaj smo naredili za zaposlene v domi za ostarele? Plačno reformo, s katero smo prvi korak naredili in še dva zvišanja plač v javnem sektorju bosta v naslednjem enem letu. Predlagam, da nadaljujemo z gospodarstvom, ki je vezano torej na Pomursko regijo in predvsem na vire, ki so tukaj na voljo. Eden izmed teh virov je prav gotovo geotermalna energija, potencial geotermije. Tukaj v zadnjih letih je bilo kar nekaj pripomb, tako strani turizma kot strani tudi drugih podjetij, ki izkoriščajo te vire, o tem, kako drage so reinjekcijske vrtine, koliko se lahko črpa te vode v primerjavi recimo s sosednjo Madžarsko in tako naprej. Po drugi strani pa potem recimo ravno v zadnjem obdobju na nek način izbruh, ponovna reaktivacija načeloma zapečatene vrtine v Rakičanu in spet reševanje tega. Zakaj se ta neizkoriščeni potencial v zadnjih letih ni morda še bolje izkoriščal, ker očitno obstaja? Izvolite. Ko sem vstopil v politiko pred 4 leti, sem tako kot vsak politik imel eno veliko željo, kje lahko na katerem področju pomagam lokalnemu okolju. In skupaj s kolegi, tudi poslanci znotraj Gibanja Svoboda, smo rekli geotermalna energija, seveda, ker to je eden največjih, kot ste rekli, neizkoriščenih potencialov v Pomurju. No, po 4 letih lahko povem, da mislim, da sem srž vsega problema tudi ugotovil, kje je. Zato si upam trditi, in to bo tisto, kar bom se tudi zavzemal, da bomo to birokracijo zmanjšali. Ker na eni strani imamo velik problem v tem, da imamo geotermalno energijo in področje, ki pokriva geotermalno, razdeljene na 5 ministrstev. Kar pomeni ogromno medresorskega usklajevanja, ogromno enih pogovorov, ki gredo v nič, brez konkretnih ukrepov. Zato si želim, da v naslednjem mandatu, takoj s pričetkom, ustanovimo agencijo za geotermalno energijo, potencialno sedežem tudi v Pomurju, ki bo prevzela vse te pristojnosti za geotermalno energijo in se ukvarjala tako s turizmom, kot tudi z gospodarstvom in predvsem kmetijstvom. Ker vsa ta področja so lahko za geotermalno energijo zelo vabljiva. Državna pomoč je tu potrebna. Vemo pa, da tehnologija se razvija praktično iz leta v leto. Eno je reinjekcijska črpalka, zdaj imamo že nove tehnologije in naj se s tem končno začne ukvarjati ena institucija, ki bo pokrivala celotno področje. Gospod Mešič, tudi v Murski Soboti je bilo v zadnjih desetletjih kar nekaj projektov, ki so obetali izkoriščanje geotermalnega potenciala. Te projekte ste zagotovo podrobno spremljali tudi v mestnem svetu, nekako pa ni bilo tistega nekega preskoka, da bi se pa dejansko nekaj konkretno v Murski Soboti, kar se tega tiče, zgodilo. Kje vidite razloge za to in kaj bi recimo, če bi imeli moč vplivati na to, storili vi drugače? Glejte, tu je jasno kot na dlani. Prvi mandat, ko je bil župan Štihec, da pač povem z imeni, zato ker enostavno potem se ljudje bolj spomnijo. Tam so bili vsi nastavki za izkoriščanje geotermalne energije, imam tudi vrtino, reinjekcijsko vrtino, ampak ko je prišel župan Štihec, SD, ali mislim župan Jevšek, SD, je njegova vizija bila pač za Mursko Soboto drugačna in te stvari je on ukinil. Moram povedati, da je vaša vlada, pa ste takrat še ne bili sekretar, si ne bil sekretar Matej, če se spomniš, je vse davščine dvignila za geotermalni potencial. To ne moreš zanikati in to fejst. In to se je zelo poznalo vsem termam in vsem, ki to izkoriščajo. In to je bila napaka, zato ker enostavno so takrat zavozljali uvratnico okrog zanko tem raznim toplicam in sploh tej geotermalni energiji, ki jo fejs izkoriščamo. Sami vemo, koliko imamo term, koliko imamo zadev, ki to izkoriščamo. Mogoče ne izkoriščamo prav za
so prebivalce, ampak glede na to, da izkoriščamo v termah, kjer so zaposlitve, kjer ljudje delajo in kjer so, ne vem, Moravske toplice in tako naprej, kjer je že desetletja, pa v Radencih prisotna ta geotermalna energija, naj povejo te direktorji in koliko morajo plačevati sedaj. To se je vse podupliralo, pa še več. Tako da še bi rekel, da lahko tudi kaj izkoristimo na reki Muri. To je v bistvu pomembno zaradi samooskrbe. Tako da glede elektrarn. Če smo znali nekoč mline na Muri imeti, lahko tudi imamo kakšne male elektrarne, ki vsaj nekaj proizvaja električne energije. Vidimo, kar je bilo na Goričkem zadnji teden, dva nazaj. Tukaj je še aktualna vlada odvzela oziroma prekinila koncesijo dravskim elektrarnam za izkoriščenje hidroenergetskega potenciala na Muri. Kakšen komentar na to temo? Absolutno. Hidroelektrarn na Muri ne bo in ne sme biti, zato ker imamo tak biosistem, ki ga ne smemo nikoli uničiti. Ljudje smo uničili v teh stoletjih toliko stvari, da nam s podnebnimi spremembami nekdo drug vrača z veliko žlico. Tako da imamo dovolj, predvsem pa v tem delu, obnovljivih virov energije, potencialov in ne rabimo nobene hidroelektrarne na Muri. Imamo potencial tako sončne elektrarne, veste, imamo potencial tudi vetrne energije, samo v primeru, da bo lokalna skupnost seveda to želela. In kot smo že omenjali, geotermalno energijo. In da, tu se pa strinjava. Mislim, da je v 30 letih bilo vse narobe narejeno glede geotermalne energije in ja, želim si, da ne samo tisti, ki bomo ali boste izvoljeni v državni zbor, ampak vsi skupaj, ki smo kjerkoli v politiki, da se bomo ukvarjali in bomo glasen glas za geotermalno energijo in rabo v Pomurju. Še na kratko glede elektrarn na Muri. To torej ni nekaj zadeva, po kateri bi se lahko, tako kot po večini drugih, zgledovali po Avstrijcih, ki pa imajo številne elektrarne na Muri. Seveda, Avstrijci so šli v to politiko, ampak je biodiverziteta nekoliko drugačna. Lejte, imamo tukaj civilno iniciativo, ki se s tem ukvarja že več kot 50 let. Jasno predstavijo z argumenti, zakaj to ni primerno. In če ne bi imeli drugih potencialov, bi lahko razmišljali o tem. Ampak v tem primeru ni nobenega problema oziroma nobene smeri, da bi mi rabili hidroelektrarno na Muri. Gospod Mešič, vi verjamete v te potenciale sončne energije, vetrne energije, konkretno za Pomurje? Za vetrno še enostavno nisem slišal, pa mislim, da vetrna energija, ne vem, če je glih tu primerna. Sigurno je za električno energijo primerna. Žal sedaj imamo probleme tudi, oziroma so probleme, ne vem koliko bo investicij v te sončne elektrarne, ker ta vlada enostavno dajatve za omrežnine, za vzdrževanje zdignila 400-500%. Sedaj ne bo plačeval, kak ne? Pa imam doma to elektrarno, pa vem, da sem prej plačeval 12 €, zdaj pa moram 50, pa tudi drugi. Ni to problem, ne? Če bi bilo omrežje, kot je treba. Ne? Omrežje pa vidimo, kakšno je. Naprimer, zdaj to je bilo živi primer. Omrežje na Goričkem, ko ni bilo 2 tedna ali 2 dni elektrike. Ne? Glede potencijala na reki Muri sem pa vsakokor, če že nimamo nekaj velikega, pa dajmo, na svetu je toliko zadev, da dajmo nekaj manjšega. Jutri ne bomo imeli elektrike, vsaj nekaj bomo imeli. Nestabilno stanje, ki je trenutno v svetu, nikdar ne veš, kako bo pogojevalo tudi električno energijo, ne samo naftne derivate in vse drugo. Venomer se nekako pri izkoriščanju takšnega ali drugačnega energetskega potencijala presoja tudi, kakšen je to vpliv na naravne vire, torej da se okolje ne bi nekako ogrozilo. Vemo, na Petišovskem plinskem polju obstaja kar velik potencijal, ampak nekako v zadnjih letih, po nekem obdobju, ko se je neprečiščen plin prečrpaval enostavno na Hrvaško in tam prodajajo omrežje, je zdaj nekako padla odločitev, da izkoriščanje plinskega potencijala v Lendavi ne bo. Je to bila pravilna odločitev? Da, jaz mislim, da smo prepovedali fracking, je bila pravilna odločitev. Pa samo to skomentiral še, kar je gospod Mešič prej navajal, vezano na daljnovode in električno povezavo na Goričkem. Da, res je, infrastruktura je bila spet slaba. Ampak zanimivo mi je, da po 4 letih vlade, ki je vlagala v razvoj, ki je delala vse izzive, ki so ji naložile prejšnje vlade, so ta pričakovanja taka, isto kot v poplavah. Za poplave je bila kriva ta vlada, rekordnem času jih je odrešila, ampak zakaj so poplave nastale? Zaradi tega, ker 30 let niso bili urejeni vodotoki. In zakaj so daljnovodi padali? Zato, ker 30 let se noben ni ukvarjal s temi daljnovodi. In ja, sej sem vesel, da vse pade na nas, imeli bomo to priložnost v naslednjih 4 letih. Vi ste ne za poplave bili krivi. Vse, kar se je po poplavah dogajalo, to ste pa dosti bili krivi.
Tako, to je moje mnenje. Oba sta že omenjala infrastrukturo, predlagam, da se premaknemo konkretneje na prometno infrastrukturo. To je tema, ki je vedno tudi aktualna v Pomurju. Pred desetletji seveda je bila to gradnja pomurske avtoceste, oziroma mnogi jo poimenujejo tudi hitre ceste zaradi ožjih voznih pasov. Tako v mestnem svetu sta ogromno krat poslušala razne debate, v njih seveda tudi sodelovala glede gradnje vzhodne obvoznice. O tem se govori že krepko več kot desetletje. Gospod Mešič, če boste izvoljeni kot poslanec in bo morda celo tudi Slovenska demokratska stranka sestavila vlado, bi si upali postaviti nek konkreten rok, kdaj bo soboška vzhodna obvoznica zgrajena? V najmanjšem možnem, krajšem času. Vsaj 2 leti. 2 do 3 leta, garantiram. Takoj se moramo spraviti k tej zadevi, zaradi toho, ker to jaz že poslušam od prvega mandata, ko sem bil svetnik, ko so bili vsi na stavki, da bi se obvoznica delala. Takrat smo dobili rdeči oblast v Murski Soboti, od takrat se ni nič kaj pametnega premaknulo. Vsako leto sem županu Jevšku SD postavil vprašanje in to so bili samo potem neki nategi. Drugo ne morem reči, zato ker vsako leto sem postavil to, fajn Andrej, da si postavil vprašanje in potem si spet do drugega leta, ko si postavil vprašanje, bil lepo nategnjen. In zdaj je minilo že 12 let in nič se ni zgodilo. Sedaj pa berem, ta obvoznica bo tak, pa niti blizu obvoznice. Ko smo imeli 2 leti vlado, smo gradili Mursko Sobota Gederovci, cesto, tu pa pač tako, kak je, ne. Gospod Grah, bi si vi upali napovedati nek datum oziroma letnico, kdaj bo zgrajena? Ne samo, da si upam napovedati, časovnica je postavljena, tako da ni potrebno nobenih predvidevanj. Časovnica je jasna. Jaz sem zelo vesel, da bomo v zelo kratkem času tudi dobili uradno potrjeno, jaz verjamem v to, gradbeno dovoljenje. Torej, ministrstvo skupaj z direkcijo je svoje delo opravilo. Zdaj je na vrsti upravna enota, ki pregleda dokumentacijo in izda gradbeno dovoljenje. In jaz si upam celo trditi, da bomo v poletnem času že imeli izbranega izvajatelja in da bomo čez 2 leti se lahko vozili po vzhodni soboški obvoznici. Zato, ker v tem mandatu smo tudi to zadevo premaknili naprej. In ne samo to, govorimo o celotnem Pomurju. Cesta Lendava-Pince, pa če govorimo o tem, da posegamo in delamo tudi za vse župane. Ker veste, vse te investicije jih ne delamo zaradi sebe, ne jih delamo zaradi Goloba, ne delamo zaradi Svobode, delamo zaradi ljudi. Lendava-Pince, ki spada v občino Lendava, katere župan je kolega z gospodom Mešičem, iz iste stranke, je bila narejena, je bila otvorjena prejšnji teden. Torej, marsikaj tega se naredi. Pak, še enkrat, jaz si ne rad zapiram tudi svoje obzorja. V tem mesecu bomo odprli karavanški tunel. Odprli bomo drugi tir do Kopra in končno bo en odsek 3. razvojne osi tudi prevozen. In to je naredila ta vlada. Torej, katerekoli ali pa morda celo oba, če boste izvoljeni, čez 2 leti bo soboška obvoznica zgrajena. Vaj lahko držimo za besedo? Mene lahko. Tu bova skupaj delala, brez skrbi. Po drugi strani pa v zadnjih letih se je kar nekaj tudi posamezne druge ceste, pa če recimo ali pa ulice, če povemo tudi Markešavsko, o tem sta se tudi pogovarjala oba dva v mestnem svetu, pa tudi državna politika se je s tem ukvarjala. Torej, ampak nek vzorec se je pojavil. Torej, neka cesta, ki je potrebna prenove, je na nekem seznamu, se potem v načrtu izvedbe oziroma razvojnih programov potem spet časovnica premika naprej. Zakaj se pravzaprav menite vidva to dogaja v praksi? Torej, da se neke časovnice določijo, potem pa se premikajo. Je problem v državi, v občinah, političnih prioritetah, gospod Mešič? Moje mnenje je, da imamo v Pomurju, ne vem, 5 ali 6 smo imeli poslancev, ki so bili trenutno v vladajoči strukturi, ne v opoziciji. Ne. In mislim, da imajo ti vsi poslanci prirezana krila, ker Slovenija še se vedno najbolj, kar je, centralizira. Obrobje, periferija, podeželje so pa stalno izvzeti iz teh zadev. Meni je žal, da ti poslanci nimajo toliko moči ali pa ne vem, ali se bojijo koga tam, ko so v parlamentu, da ne morejo speljati. Ali pa niso zadovolj brihtni pa delavni, da te stvari ne pospešijo. To je moje mnenje. In tu moram povedati, čas je za Murska Sobota 1, Murska Sobota 2, da dobimo desnega poslanca, da te stvari se premaknejo v prav smer
in da začnemo pokažemo, da smo desni poslanci, akcija poslanci. Gospod Grah, zakaj se te časovnice vedno spreminjajo? Kje je razlog? Prioritete, država, občine? Če bo gospod Mešič imel to priložnost, da bo sestavljal proračun, ki ga tudi če sam nisem videl, kakšni izzivi so to, ko imaš kos pogače in imaš veliko želj, predvsem infrastrukturnih projektov po celotni Sloveniji. Jaz ne verjamem, da tu je politični vpliv, tako da tu je res pomembno narediti prioritete, kaj si želimo. Potem pa je tudi od poslancev odvisno, ali je dovolj uspešen znotraj parlamenta, da si pridobi dovolj glasov, da se določen projekt tudi umesti. In ker ste omenili Markišavsko cesto, jaz mislim, da morate našega bivšega poslanca vprašati, zakaj ta cesta ni bila umeščena v proračun, ker ta možnost je imel, in to vam lahko zagotovim in potrdim tudi od ministrice. Če bi morali danes iskreno odgovoriti, glede na vse to, o čemer smo govorili, ali je Pomurje zapostavljeno, ali pa tudi tisti, ki menijo, da je zapostavljeno, je morda razlog oziroma težava v tem, da sami Pomurci, pomurski poslanci, kdorkoli, niso dovolj glasni in enotni? Jaz mislim, da predvsem slednje. Želel bi si večje enotnosti pomurskih poslancev, ker smo vedno kot Prekmurje, Pomurje bili postavljeni na en rob. Z nami se ni noben posebej ukvarjal, če nismo imeli glasnih predstavnikov. V tem mandatu ni zoperstavljeno. Ne nazadnje imamo več kot 30 milijonov investicij tako v infrastrukturo kot drago medicinsko opremo v splošni bolnišnici Murska Sobota. To skupaj nismo dobili v preteklih 12 letih. To je en pokazatelj tudi tega in tudi vzrok, ker ne nazadnje nažalost lovimo po največ rakavih obolenjih v tem območju Pomurja. 90% uporabnikov splošne bolnišnice je ravno Pomurcev. In prav je, da investiramo v drago medicinsko opremo, oziroma moderno medicinsko opremo, ker samo tako lahko čakalne vrste krajšamo, smo bolj učinkoviti, predvsem pa sem tudi ponosen na to, da imamo več zdravnikov. V tem mandatu imamo 375 zdravnikov več, imamo skoraj 800 medicinskega osebja več. Torej, tudi ta del se odraža, ne samo pri nas, ampak na podlagi celotne Slovenije. Gospod Mešič, kaj vi menite? Je Pomurje zapostavljeno, morda celo pozabljeno strani države? Vsi statistični podatki kažejo, pa tudi finančni, da smo dobili najmanj od vseh regij na prebivalca, da je dobila Ljubljana 2 ali 3 več, ne držim, vsaj 2 več, kot pa je dobilo Pomurje. In smo zapostavljeni, sigurno smo zapostavljeni in to bo treba menjati. Nasplošno je centralizacija že kar se nekaj desetletij dogaja. Vse je v redu, če je Ljubljana pa mesto naprimer urejeno. Vsako glavno mesto je v redu, da je urejeno. Glavne mesto se dogaja največ, ampak tudi to, da so vsa ministrstva, pa čisto vse te javne službe stacionirane tam, to ni dobro. To bomo mi popravili. In glede bolnišnice pa tako, ne. Vsako javna zdravstvena ustanova pa ima svoja amortizacijska sredstva, tako jo tudi mora vlagati na letni bazi, kar je v redu, da se bolnišnice obnavljajo in vsa infrastruktura. Za koliko je tega denarja bilo, ne? Da če se pa zmislim, samo eno kopališče v Ljubljani je stalo 70 milijonov. Ne vem, če so vse investicije, ki boste jih vi sedaj, ki imate bolj pogled, ker ste sekretar in delate na vladi, ne vem, če za 70 milijonov za celo Pomurje najdete investicij, ki so bile v eno kopališki kompleks v Ljubljani investirane. Oba sta tekom pogovora večkrat že omenjena tudi mlade, torej da ostanejo v naši regiji, zato je zagotovo pomembno področje tudi izobraževanje in pred tem pogovorom sem na hitro pogledal visokošolsko mrežo. Seveda največja mesta imajo svoje univerze, številna mesta, tudi primerljivo z Mursko Soboto, imajo svoje fakultete, torej ne zgolj dislocirane enote, ampak fakultete, ki imajo tam sedež. Novo mesto, Velenje, tudi Brežice. Murska Sobota in Pomurje stalnega fakultetnega mesta oziroma fakultete univerzitetnega središča nima. Bi se vam zdelo to vredno v naslednjem mandatu spremeniti, gospod Mešič? Sigurno bi bilo vredno. Neke nastavke pa probe so že bile, ampak zgleda, da se nič ni zagrabilo v to okolje oziroma niso bila v Ljubljani uslišane zadeve glede financiranja. Zato, ker za vsak šolski sistem pa za fakulteto
karkoli že dobro bilo nekaj, kar pretiče našemu okolju, ne vem, kmetijstvo ali pa mogoče kaj drugega. Zdaj, ko imamo tako dobro zadevo v Lendavi, ko smo rekli, da je farmacevtski tehnik, tu bi mogoče tudi kaj drugega lahko sem na dolgi rok pripeljali, ampak na koncu se vse ustavi pri financiranju. Vem, brez denarja ti ne moreš plačati, ne prostorov, če nimaš svojih, če si v najemu, ali nimaš prostorov, ali učitelje in tako naprej. Gospod Grah, bi bil to nek projekt v naslednjih 4 letih, ki bi se ga bili pripravljeni lotiti oziroma ga podpreti, da Murska Sobota dobi tudi kakšno fakulteto oziroma da nima zgolj dislociranih enot posameznih študijev? Bolj kot takoj obljubljati neke stvari, ki so teže izvedljive, je potrebno ustvariti pogoje, da bo ta fakulteta na koncu imela tudi vpise. In ja, s tem, ko smo pripeljali v gimnazijo Murska Sobota srednjega farmacevtskega tehnika, je lahko to podlaga za to, da mogoče enkrat v prihodnosti pa res imamo področje fakultetno, univerzitetno, zato da še na višjem nivoju izobrazimo kadre, ki lahko delajo in ostanejo v domačem okolju. Ampak zato, da pripeljemo določeno fakulteto, določeno področje v regijo, je potrebno tudi druge pogoje ustvariti. Zato je potrebno, da tudi stanovanja, ki jih gradimo, vsa ta investicijska sredstva, ki bodo 2035 vložena v višini 1 milijarde evrov, 100 milijonov na leto, moramo predvsem, ko zgradimo, tudi na pravi način razdeljevati. In eden izmed takih načinov, kako se približati mladim, je ravno to. Danes, ne vem, če ta podatek veste, danes 90% stanovanj, ki je zgrajeno strani države, dobijo socialno šibki. Da, seveda so potrebni stanovanj, ampak kje so tukaj mladi? Kje so tukaj mlade družine? In zato sem se zelo prizadeval, da smo tudi v program umestili jasno razdelitev teh stanovanj, ki bodo zgrajena strani države. In da bo 90% teh stanovanj namenjenim ravno mladim in mladim družinam. In potem lahko pride tudi fakulteta in potem lahko pride še kaj drugega, da dvignemo življenjski standard v tem okolju. Gospod Mešič, kaj bi še bilo potrebno, da mladi ne zgolj da ostanejo v regiji, ampak tudi da morda iz drugih okolij se preselijo v Pomurje, v Prekmurje, ker to nam mnogi priznavajo, kvaliteta življenja je lahko v Pomurju višja kot morda v večjih mestnih središčih. Ja, sigurno moramo se nekako zavzemati za te, ki pridejo. Ne? Ali so to naši mladi, ki seveda zaradi tega, ker, kot ste rekli, zaradi vseh teh fakultet odidejo ven. Potem sposobni tam dobijo, ne vem, v Ljubljani, nekje zunaj ali pa v tujino odidejo, dobijo službe in potem se več ne vračajo. Treba za mlade urediti neko stabilno okolje in skozi pač te sfere, ko odraščajo, nuditi nekšne ugodnejše, predvsem finančne zadeve, ali so to, ne vem, ko gradijo hišo, kakšne, ne vem, ugodnejše kredite. Sedaj vemo tudi, če z malimi plačami se ne morejo vzeti kaj bo 100 evrov ali pa 200. Moraš biti v nekem višjem rangu, da dobiš večjo, da se lahko zgradiš hišo v nekem višjem rangu, pač plačilnem, mogoče tudi ne samo eden zakonec, tudi oba dva. Glavno na tem področju bi trebalo delati. Ne? Zdaj nekdo, ki ima minimalno plač, sploh ne more dobiti nobenega kredita. Ne? To je pejst žalostno. Še vprašanje glede razvoja Pomurja pa. Če recimo pogledamo širše obdobje v preteklost, ne zgolj zadnjo 4-letno obdobje aktualne vlade, ampak recimo zadnjih 20 let razvoja Pomurja. Kaj je bila po vajinem mnenju največja napaka slovenske politike do te regije, gospod Grah? Največja napaka v tej regiji je vedno premalo komunikacije, predvsem med lokalno skupnostjo. Med župani, ki se na območju, kjer živimo, kregajo zaradi tega, kdo bo dal večji delež pogače za določeno cesto, za kolesarsko stezo, za vodovod, kanalizacijo. In tam se je ves razvoj in ves potencial za to, da se lahko usedeš za mizo z državnimi predstavniki, praktično sesedel. Če nismo složni, če se lokalna skupnost, župani ne znajo med sabo zmeniti in skupni projekt prinesti na mizo države ali na mizo Evropske unije, ki ima veliko denarja za regionalni razvoj, potem ta razvoj praktično obstane. In tu je, mislim, da tisti največji manjko. Čeprav smo zdaj v državnozborskih volitvah, jaz mislim, da bo tudi čez nekaj mesecev na lokalnih to zelo potrebno poudarjati. Ta komunikacija je bistvena. Gospod Mešič, kaj je bila največja napaka slovenske države v odnosu do razvoja pomurske regije v zadnjih 20 letih? Ta centralizacija, katero smo že prej omenjali,
Sedaj, če tudi gledamo že 4 leta, pa imamo kohezijskega ministra, ki je iz Murske Sobote, pa vsi podatki kažejo, da je eden najslabših ministrov za kohezijo v Evropi. Tako da se konča in začne žal pri denarju. Lepo je, če neki penzionisti sedaj pridejo iz Ljubljane ali iz Celja, pa tudi iz Primorske, jih poznam, ki so prišli sin, je tu pač lepo okolje in pridejo vsem. Ampak glede tega, da bi mladi ostali potem tukaj, to pa ni zdaj neka alternativa. Ne. Lepo je, če pridejo starejši v mirno okolje, hočejo mir, na Goričku naprimer, je pa še lepše, če mladi ostanejo doma. In seveda ta centralizacija, kot že poteka zadnjih 30 let, je absolutno najslabše, kar se nam lahko zgodilo. Nismo ustanovili pokrajin, to je naša vlada že ne vem kdaj hotela. To bi pomenilo tudi enakomernejši razvoj. Sedaj nekateri tudi to govorijo, ampak vem, da to samo predvolilne floskule, več ali manj sploh z levih političnih opcij. Kar nekaj je bilo govora torej že o sodelovanju takšnem ali drugačnem. V preteklosti je v državnem zboru precej aktivno sodeloval klub pomurskih poslancev, se je tudi marsikdaj poenotil, ko je bilo vprašanje regije. Gospod Mešič, bi bili vi pripravljeni sodelovati, če boste izvoljeni za poslanca v tem klubu pomurskih poslancev? Glejte, fejs je pomembno, kdo ima vlado. Ne? Lepo je, če bomo mi oba dva, pa če bomo mi imeli ali pa če bodo oni imeli, vseeno. Pa da se takrat slišimo. Žal, ne vem, če je ta vlada slišala druge poslance. In težko povem, kar je. Ne. Nekateri to upevajo, da je bilo dobro, napaka je pa že bila po moje takrat, ko niso več dovolili županom, da bi postali poslanci. Ti so fejs dobro in kvalitetno lobirali za podeželje. In nekomu je bilo to v interesu, da je takrat to ukinil in župani niso več bili možnost imeli, da bi poslanci bili. Takrat se je tudi pač tisti del, kjer je bil poslanec župan, malo boljše razvijal. Tako da to so neke anomalije, ki jih vedno ponavljamo in pač, glej, ne moreš imeti dve. Glej, če si sposoben, lahko delaš tudi, eni delajo zaradi lastne eksistence 2 posla. Tako da mislim, da lahko, če smo soložni in potem imamo neke iste cilje, ki jih po vsej verjetnosti mi dva z Matejem tudi imamo za Pomurje, ampak moramo sodelovati. Sedaj ne vem, če je glih v tej vladi bilo možnost nekaj razvijati, ker ta sedajšnja vladna garnitura ni imela posluha. Kar za nalašč se je zdelo, da so nekatere stvari niso izvedli, samo da je bilo z druge strani pač projicirano ali pa. Gospod Grah, bi vi sodelovali v klubu pomurskih poslancev v prihodnjem mandatu, ker v tem aktualnem so nekako ravno poslanci Gibanja Svoboda nekako zavrnili sodelovanje z drugimi poslanci iz regije? Ravno tu se vidi velika razlika med mlajšo generacijo politikov in nekoliko starejšo generacijo politikov, ker smo zmožni dialoga, ker si tega želimo. Želimo tudi kritiko slišati, ker ne nazadnje ravno kritika je tista, ki mi prinaša tudi znotraj stranke, po tem principu dovolimo, ki nam prinaša dodana vrednost do to, da smo boljši. Ne samo, da si želim, da se Pomurski klub poslancev ponovno spostavi v polno operativno funkcijo, želim si, da se razširi. Namreč v tem mandatu, kot je bilo že večkrat rečeno, sem generalni sekretar stranke, nisem poslanec v državnem zboru, pa vem, da lahko marsikaj za Pomurje naredim in sem tudi naredil. In zato bi želel, da vsi, ki so glas, predstavniki Pomurja v Ljubljani, so del te strukture, ker ne nazadnje vse te veje oblasti se prepletajo in pomembno je, da imaš v imeniku kontakt, da na drugi strani posameznik dvigne telefon, da prisluhne in da se pri projektu tudi skupaj usedemo in ga do konca izpeljemo, ker to je najbolj pomembno, brez političnih ideoloških nasprotij. Stavek. Naprej si povedal, da v bistvu, ko je bilo vprašanje, da so pomurski župani, ki se ne razumejo, tako sem te razumel, krivi za to, da Pomurje ne dobi dovolj denarja. Mislim, to se absolutno ne strinjam. Zato, ker v bistvu je tam, gor, na vladi pa parlamentu. Ko se vehementno vsi predlogi, naprimer desne vlade ali pa opozicije, vržejo v koš,
Samo zato, ker je dala opozicija. Samo kratek komentar. Župani. Ko se kolesarska steza med dvema občinama želi narediti, in ne bom imenoval nobeno, in se župana ne zmenite za skupno projektno dokumentacijo, ki mora romati potem za evropska sredstva, kdo je potem kriv? To je eden izmed takih primerov, gospod Mešič, glede na to, da ste toliko časa mestni svetnik, bi lahko vedeli, da je tudi v primeru mestne občine Murska Sobota bilo ogromno. Za konec tega pogovora še enako vprašanje za oba dva. Predstavljata dve politično precej različni stranki. Vendarle pa največja vladna, največja opozicijska stranka, dva različna politična pola na tak ali drugačen način. Ko se bodo volivke in volivci odločali na volitvah na voliščih, kaj naj imajo v mislih? Kaj je po vajinem mnenju glavna razlika med vajnima pristopoma do razvoja Pomurja, gospod Grah? Mislim, da imamo tukaj izbiro dveh Slovenij. Na eni strani Slovenijo, ki je imela trikrat priložnost vladati, ki je vladala z represijo, ki je vladala s sovražnostjo, ki izključuje, ne nazadnje tudi ustrahuje. Na drugi strani imamo Slovenijo, ki smo jo videli 4 leta. Razvojno, ki želi krepiti socialno državo in želi pomagati gospodarstvu, ki ima jasno vizijo, kaj želi narediti. Mislim, da sta te dve razliki tako očitni. Ne nazadnje smo v zadnjih 2 tednih imeli 2 primera obešenih živali na naših plakatih. To je tudi en odraz ustrahovanja in ja, lahko se smejete iz tega, ampak to so načini ustrahovanja tudi v določenih totalitarnih režimih. Ne nazadnje sem politolog in sem veliko knjig o tem prebral. Jaz mislim, da bodo 22. marca volivke in volivci, Prekmurci, Prekmurke imeli priložnost pokazati, kakšno Slovenijo si želijo. Jaz jim pa predvsem želim sporočiti, naj se ne bojijo in naj se ne pustijo ustrahovati. Gospod Mešič, kako se vaš pristop in pristop vaše stranke razlikuje od Gibanja Svobode in od vašega? Glede teh kadavrov, ki so bili na njihovi plakati, moje mnenje, da ste se to obesili sami, zato ker nimate argumentov, s katerimi bi zmagali te volitve. To je prvo. In to, kar smo mi vključili en top vodni, vi pa zagovarjate najbolj teroristično državo na svetu, ko je pred 3 mesecami ubila 30,000 svojih državljanov na protestih. Te govorite o neki represiji. To je prvo. Drugo pa mi v Slovenski demokratski stranki podpiramo in imam tudi slogan Dom, družina, domovina in slovenski človek, in to je na prvem mestu in zato se tudi borimo in jaz bom tudi zato kandidiral, da te stvari postavimo na svoje mesto. Torej 2 nekoliko različna pristopa. Volivke in volivci bodo 22. marca odločili, kdo bo prišel poslanec. Gospod Mešič, gospod Grah, najlepša hvala za sodelovanje v tem pogovoru. Hvala. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Nasvidenje.